bistvu se sprašujem, a je to res naša prihodnost? Električen motor, električen avto, ena taka le polnilnica. Moja izkušnja z današnjega track daya tukaj v Modeni je tako, no, malo imam mešane občutke. Moram reči, da električni motori so nekaj novega. Delč od tega, da bi jih morali prezirati, da bi rekli, ne, to ni to. Ampak tako kot, recimo, tako kot eni radi Tesle, Tesline avtomobile ali pa še druge prestižne električne avtomobile, to je ista zgodba tukaj z Energico. V svoji ponudbi imajo kar nekaj zanimivih motorjev, od tega Sportanga, od Eve. Zelo zanimiv je tale Hyper Naked, 160 konjev bo imel, zelo v kratkem. Tole je športna verzija z boljšim vzmetenjem. Moram reči, da vzmetenje tukaj res igra ogromno vlogo, ker motori so težki, imajo kar krepko čez 200 kg. In dobro amortiziran motor se bo tudi lepo pelal po dirkališču. Motor zmore 145 konjev in se nahaja tukaj zadaj, tukaj spredi je pa baterija. Vse to je v bistvu baterija, zavzame pravzaprav največ prostora. Njegova največja hitrost pa znaša 240 km na uro. Še zanimiv podatek o navoru, 215 Nm navora. Motor seveda nima menjalnika, direkten prenos iz motorja poskrbi za to, da ko enkrat odpreš plin, ko daš gaz, samo pospešuje. Zelo zvezno, zelo enakomerno. Zanimiva zadeva, je hiter, je zabaven, kar je zelo pomembno. Pozna se mu pa ta teža. No. Ego je športen model, s katerim smo se danes vozili na dirkališču. Športni model Ego od nič do 100 km na uro pospeši v 2,6 sekunde. Položaj za krmilom je pri športnem modelu soliden, klasičen, tako kot se od športnega motorja pričakuje. Zelo lepo se sedi gor, sediš v bistvu visoko. Je pa res, da zavoram lahko pomagamo tudi tako, da nastavimo zaviranje motorja od praktično minimalnega posredovanja do zelo velikega posredovanja, kjer se potem, ko v bistvu ročico spustiš, ko zapreš gaz, motor začne bremzati sam in zelo, zelo pomaga pri ustavljanju celega motocikla. Zaradi zelo visoke teže, glede na to, da gre za športen motor, so najbolj obremenjene prav gume. Tako zadaj, kot spredaj imajo gume zelo težko nalogo in to je treba upoštevati, ko gremo s takim motorjem na dirkališče ali pa ko se vozimo po cesti. Zdaj za neko lepo, normalno vožno po cesti ni to tak problem, na dirkališču je pa vseeno treba vzeti to v zakup. Čeprav smo na dirkališču, mi je pa najbolj všeč tale SS. V bistvu gre za nek naked, ampak v resnici se je izkazal za najbolj uporabnega, za najbolj zabavnega, tudi tukaj na stazi. Končna hitrost 200 na uro, v redu, fajn, super. Pa niti se ne občuti te teže, toliko velike, zato ker sediš. Sama ergonomija, sedenje, položaj za krmilom je v redu in zaradi tega v bistvu lahko zelo lepo, lahkotno vodeš motor skozi ovinke. Pri športnem modelu je pa malo bolj stvar kompleksna.
Če hočeš šeti hitro, moraš res poskrbeti za pravilno nastavitev amortizacije. Tukaj to res igra ključno vlogo. V varčevalnem programu se z Energico lahko peleš tam 420 km. Zdaj, če ga pa malo bolj odpiraš, je pa tako, po 150 km je kar že treba razmišljati o tem, kje boš naslednjič priklopil motor na štrom. 260 kg res ni malo, no. In to se pozna, pozna se, da ima težišče više, kot smo navajeni pri ostalih športnih motorjih. Bo pa, prihaja pa nova verzija, ki bo 10 kg lažja, tako da bo tudi to še nekako pripomoglo k boljšim voznim lastnostim. Drugač pa ja, na roke polivati, ko zmanjka baterije, definitivno ni opcija. Tako občutek imam, da na teh motorjih najbolj trpijo gume. Pa na temu, ki je civilen, ki je kot neka vrsta scrambler, še ni tak problem. Bolj se pozna obraba na temle, ki je športen. Je teži, bolj ga pritiskaš, bolj ga obremenjuješ, tako da ja. Gume so definitivno tukaj element, ki ga je treba upoštevati. Po končanem športnem dnevu tukaj v Modeni lahko rečem sam to, da absolutno je stvar zanimiva. Motori so zabavni, kar je zelo pomembno, so drugačni, ampak tukaj enim so električni avti všeč, drugim ne, eni pravijo, da to je dober, drugi da ne. Mislim, da imajo določene prednosti. No, zdaj, če je elektrika tisto, kar vas res znemerja, kar vas v bistvu veseli, potem je definitivno vredno probati takle motor na cesti, še boljš pa na dirkališču. Moram priznati, da sem ga prignal nekak do roba, ukazal se je, da je v taki situaciji amortizacija tista šibka točka, no, pri teh motorih. Zdaj pa zanimivo, ta je bil zelo delikaten ravno pri amortizaciji SS, torej ta bolj naked motor, je bil pa v bistvu najboljši, najbolj sem užival na njemu. Sej sem zaključil, to je to, užival sem, kar je najbolj pomemben. Če imate šanso, probajte elektriko, splača se.